To je štedilnik proizvajalca Loberger, model VarioLine LM50 Rustical. In sicer ta štedilnik ima 50 širine vbranje, ima veliko steklo na vratih, mi vidimo ogen, ki gori, imamo veliko kurišče, lito železna vrata, brez tesnil, kar pomeni, da imamo zelo lepo naleganje samih vrat na samo ohišje. In potem regulacijo primarnega in sekundarnega zraka na vratih in posodo za štopel. Tam štedilnik ima v tem zgornjem delu tudi kuhalno ploščo, zelo robustne izvedbe. Potem Jetfire komoro iz keramike, ki vam v določeni točki omogoča zelo visoko temperaturo. In tukaj imate sistem za odpiranje zraka direktno dimnih, zaradi tega, da se štedilnik, ko se zakuri, potem to kurjenje se zadeva zapre in zadeva normalno kroži dol. Sam dimnik je lahko speljan zadi desno, levo ali se strani z levo ali desno. Štedilniki Loberger so pri strankah urejeni že po 40 let več in so planirani za celo generacijo.